Znamka Setra je bila od rojstva pod okriljem podjetja Case Borer. To je leta 1951 veljalo za vrhunskega izdelovalca avtobusov in tovornih vozil. Še večji sloves pa so dobili samonosno avtobusno karoserijo. Ob obletnicah se ozremo nazaj in naprej. Pri Setri smo to storili v praksi, najprej z najstarejšimi avtobusi, potem pa s takšnimi, ki jih še vedno lahko srečamo na cesti. Sam sem se najbolj veselil vožnje s Setro S8 prve serije. Tisto iz leta 1951 smo si lahko le ogledali, vozili pa smo tole 3 leta mlajšo dvobarvno lepotico s 6-valjnim Henschlovim motorjem in 100 konjički pod motornim pokrovom. Da vorne ist scharf rechts. Muss ich schalten oder nicht? Nein. Nein? Okay. Ja. Ich glaube Ihnen. Ja. Ja, es geht. Ja. Da kommt keiner. Das ist Einbahnstraße. Da kommt auch keiner noch. Da fahren wir nachher hinunter. Wir fahren jetzt geradeaus. So, ich war auf im 5. Poglejte prestavno shemo. Ni vsakdanja. Zato sem jo pogledal pred vsakim pretikanjem. Gospodski avtobus je moral imeti soliden radio in predvsem udobne sedeže. Setra pa je ponujala še obilico svetlobe, ki je prihajala skozi panoramska stekla. Model S9 iz leta 1959 je, vsaj po moje, prinesel še skladnejšo obliko in prav tako nudil bogastvo svetlobe. Automatik wäre perfekt. Aber man muss auch ein bisschen arbeiten. Ja. Tudi njo poganja Henschlov 6-valjnik, ki pa zmore četrtino več moči, 125 konjskih moči, in ga odlikuje velika prožnost, a v notranjost pride več hrupa kot v sodobnih avtobusih. Braucht ein bisschen Übung. Macht nichts. Schaltet gut. Problemlos. Ja. Wie Automatik. Ja. Predstavnica serije S80 je bila malčica s sedeži in z vsem udobjem turističnih avtobusov. Vozil jo je njen lastnik, katerega podjetje z njo še vedno prevaža turiste, navdušene nad starodobniki, na krajše in tudi večdnevne izlete, a dnevno ne prevozijo več kot 300 kilometrov. Ko so predstavili serijo 200, je bila na vrhu tako po opremljenosti, sodobni obliki kot pogonu, predvsem pa po izjemni kakovosti in trpežnosti. Eigentlich problemlos schalten. Die Älteren sind noch schlimmer zum Schalten. Ja? Ja, ja. Tale ima za sabo okoli 1 milijon kilometrov poti, a to izjemno dobro skriva. In pri tem pelje kot nov avtobus. Predstavnice serije 300 lahko še vedno vidimo na cestah in leta 1996, ko je bila izdelana tale, je šlo za vrhunski avtobus. To Setro je vozil lastnik večjega podjetja in je prevozila le 500.000 kilometrov. Mercedesov motor in vse druge komponente bi zlahka zmogli še 2- ali 3-krat toliko. Avtobus je v popolnoma izvirnem stanju in izvirna je tudi vzvratna kamera. Sodobno.
Po vsem tem se vrnimo na začetek v leto 1951, ko so predstavili samonosno karoserijo, ki jo je brez težav neslo 6 moških. Temu izumu je botrovalo tudi povojno pomanjkanje surovin. Toda osnovni princip je ostal in avtobuse še dan današnji izdelujejo po njem. Avtobus je bil aerodinamično oblikovan in ponujal več prostora za potnike, tudi več udobja, predvsem pa je znižal težo avtobusa na potnika in s tem prišel v zgodovino. Koncern Daimler je zaradi ekonomskih težav pri Kässbohrerju leta 1995 prevzel avtobusni del Setre. Leta 2001 so lansirali serijo 400, 11 let kasneje pa še aktualno serijo 500, kraljico dolgih poti. Po 2,5 desetletjih Setra ostaja premium znamka v okviru njihove družbe Evo Bus in smelo gleda v prihodnost.